Prej si že rekla, škrači so se preseli, vse je ostalo tukaj vendar in je samo propadalo. Vse bo treba samo fajn restaurirati, sicer posegi gradnji so bili hudi in intenzivni, ampak vse je pa izvornega tukaj iz proste domačije, približno 80%, kar je pa manjkalo, so pa vaščani dali. Tako da vse je pravzaprav iz provače. Seveda, recimo, in potem sta res hotla ohraniti to neko izvorno podobo in gledati tele kablje. To se je včasih res elektrika razpeljevala, to je malo fake. Če bi danes imeli takole kable zunaj, vas ne bi smeli ti noter pripeljati. Da tle grejo kabli noter. Ni pa dovolil, niste pa dovolili nobene umetne tele vira toplote. Tako da cela hiša se ogreva s krušno pečjo. Včasih, če res mrzlo, probamo še en radiator. Ampak redko, da se zgodi, da je premrzlo, ker peč totalno zahajca. In se treba celo dva dni prej kurati, če imamo kakšen dogodek tukaj, je takrat eno blago vzdušje. Domačija in pač upravlja se muzejske funkcije, smo dobili leta 2004 tudi priznanje za priznanje. Bili smo nominirani za naziv Evropski muzej leta, kar je dost ugledno priznanje. Deluje kot kulturni center, bomo se ogledali v Skrnju, bom tam razložila. In je tudi nekakšno protokolarno središče podjetja Riko. Domačija, škrapčeva domačija je pod lastništvom in pod donatorstvom Janeza Škrapca. In on spretno povezuje svojo poslovno pot s to kulturno aktivnostjo. On vedno pravi, tudi nam, sodelovcem, vedno skuša predočiti, da je najpomembnejši za njega vrednostni sistem, ki smo ga malo dramatično poimenovali korenine in krila. Korenine in krila. Je rekel, kot poslovnež, mi delujemo res ne čist globalno, ampak na zelo mednarodnih tržiščih, da seveda mora imeti krila, da ga ponesejo, da mora biti ambiciozen, mora biti boljši od ostalih, mora poleteti, da vidi razsežnosti sveta, ampak vedno prav, da se v tem letu, če se tako ambicioza, zlahka zgubiš, če nimaš tudi korenin. In njemu je tale škrapčeva domačija predstavlja temelj te filozofije in upam, da bo se tudi tako dojeli. Kako se pa to uresničuje? Vsak, recimo, poslovne partnere, da je primerna priložnost, da imajo dovolj časa, ne povabi v Ljubljano na kosilo, ne vem, Bena, Asa, JB-ja in tako naprej, ampak jih povabi sem na škrapčevo domačijo. Vsi si ogledajo takole domačijo, kot si bomo danes ogledali, na konc pa obedujejo za tole mizo. Tudi vaščani takole sprejmejo, seveda, če je dovolj časa. Tudi meni imamo primerno te zgodbi oblikovan. Seveda ne moramo ponujati tudi tradicionalno slovensko kuhinjo, če tudi samo meščansko, ker se je malo pretežka, ampak smo dali spet etnologom raziskati najpogostejše jedi. Te regije kuhar ima seveda pa nalogo, vsakič zbere eno jed in jo zelo moderno interpretira seveda. In recimo velik hit pred časom so bile korenčkove potice. Korenčkovo potico so včasih jedli najbolj revni, ker korenje so imeli edino za filo. Če pa obstaja recept oziroma kukar jo je malo posodobil in to je tako okusno, tako odlično. In seveda, kako gosti obedujejo, sliši še zgodbo tudi o korenčkovi potici. Se pravi, da se res na en način se poglablja doživetja tega kraja, teh trenutkov. V drugi strani se pa seveda krepi poslovne vizi, redno pravi tudi danes, ko so moderni, vse te davčne oaze, je rekel, jaz se ne morem nikamor skriti. Vsi vejo, ki me lahko najdejo. Evo, to je samo toliko malo, da ponazorim, kaj se vse tukaj dogaja. Tam ne je družina Škrabec. Prvi je pater Stanislav Škrabec. Drugi je njegov oče, brat, Miha, ki je bil tak spreten, ne bom pravila novodobni izraz, menedžer, te tukaj Škrabci so se prej ukvarjali z prodajanjem konj in živine. In tu sta ded in babica od Janeza Škrabca kot direktorja. Upam, da poznate tudi ustanovo, ki jo je direktor skupaj s slovenskimi frančiškani ustanovila na 2003, posvečena seveda ne toliko spominu na pater Stanislava Škrabca kot najnovim generacijam slovenistov, slavistov, jezikoslovcem in 12. oktobra ob 19. uri bomo skrbno Škrabčevo domačijo podelili v 6. ali 7. generaciji štipendije. Lepo vabljeni. Slavnostni gost bo Drago Jančar. Če imate čas,
vabljeni v naš 12. oktober, torek, 19.